treninga. Celo noč sem gledal zvezde. Mladi, nadarjeni umetniki, znanstveniki in športniki, z velikimi sanjami in še večjo odločnostjo, da jih uresničijo. A mnogokrat tudi največji talent in predanost nista dovolj, saj pot k uspehu povezana z visokimi finančnimi vložki, ki so za starše prevelik zalogaj. Zato smo s projektom Mladi upi že četrto leto zapored finančno podprli 12 nadarjenih posameznikov. V okviru nadgradnje projekta pa smo mladim organizirali tudi izobraževanja, ki jim bodo koristila pri razvoju kariere. Sponzorstvom pa namenili dolgoročnejšo podporo 11 mladim upom prejšnjih let. Lahko sem se udeležil 4 masterklasov, med njimi mi je najbolj pomemben ta v Italiji, z najboljšim violinistom na svetu, Ivrijem Gitisom, ki mi je odprl nove poti in razmišljanja o glasbi. Ta sredstva so mi omogočila nastop na Evropskem mladinskem prvenstvu v Španiji in nastop na Evropskem članskem pokalu v Bolgariji. V zavarovalnici Triglav pa smo ponosni tudi na to, da s projektom Mladi upi doprinašamo k prepoznavnosti Slovenije v svetu. Saj z leta v leto dokazujemo, da je naša mala dežela prostor velikih talentov, ki se znajo uspešno uveljaviti tudi v svetovnem merilu.